Mam majcen, tako, lepo pesem za slovom Rožen grunt. Rožen grunt. Mama, mameca, odkot so pripeljali malo miciko, ki tak tuli, jasinko? Z Rožen grunta so jo prinesli, z Rožen grunta. Mama, mameca, kam bojo odpeljali teto Miliko, pokrito s prtom ob sveče? Na Rožen grunt, sinko, na Rožen grunt, sinko. Že v klopu. Že snemamo cel cel. Rojen sem torej 5. avgusta 40 v bolnišnici. Naši so takrat živeli v Hočah. Ata je, se mi zdi, že dobil službo na železnici. Mama je pa bila služkinja ali pa dekla ali pa delavka pri kmetu Frangežu v Hočah, kjer je tudi moj ata pri njem delal nekaj leto. Oba sta bila na nek čuden način siroti brez staršev. Mogoče ata niti ni bil skozi zelo revne družine, kot je imel sam revno življenje. Ampak sta mu oče in mati umrla in je delal pri kmetu, je bil pastir, pa delavec na koncu na žagi pri velikem kmetu v Hočah. Ampak je dobil predvojno službo na železnici, kar je, se mi zdi, za takšne nezakonske otroke in reveže bil velik socialni vzpon. Čeprav je bil kretnik in je moral delati izpite, ampak da je bil sprejet državno službo, da je dobil uniformo, da je moral biti zlikan vsak dan, železnica včasih drugače izgledala, se mi zdi, da je to pomenil en vzpon za našo družino. In že v jeseni istega leta, 40, pozno, meni se zdi, da v decembru, smo se preselili k enemu nemškemu veleposestniku Pilcu, v takojani Pilčevi grabi, ob železnici. In so stanovali, se mi zdi, v nekih teh pritiklinah, kjer je bila svinska kuhinja, pa še kaj, ampak tudi stanovanje za hlapce in dekle. In smo tam, mama je delala pri tem Nemcu, ata je tudi delal pri tem Nemcu, ampak ker je pa železničarska služba, ima turnuse. Včasih je bil 24 ur, včasih 12 in je bil potem tudi 24 ur prost. Ne? In takrat je včasih pomagal. In tam nas je doletela vojna. Prav neverjetno je, to popisujem, ker mi starši ves čas pravijo, da je to nemogoče, oziroma so mi tako pravili, da je moj prvi spomin v bistvu iz leta 41, mi je bilo 9 mesecev, da ne bom rekel začetek okupacije. V svoji glavi še zdaj jasno vidim, pa že celo otroštvo, čeprav sta otroka, čeprav so mi starši vedno rekli, ti se motiš, to si moral slišati, si bil premlad, še nisi hodil. Ne? Ampak se spomnim, da smo bili v eni velikanski obokani kleti, celo noč, da so ženske imele sveče, molile, da nas je mama pokrivala z nekimi plašči pa tuhnami. Take prebliske imam, niti ata ja ne vidim, sestro vidim, pa sebe tam notri. In vem, da so tako zjutraj odprli vrata, tiste kleti in so rekli, zdaj je fertik. Pomeni, da sta oba mosta zletela, železničarski pa cestni most pesnici v zrak in zaradi te eksplozije še notri je umrl en otrokec, en dojenček, kljub temu od tega zračnega pritiska, čeprav ga notri drugače nismo čutili. Ker so že ravno Nemci prihajali, sem potem zvedel, da je bil Rudlov in da je moj ata naredil krsto, si nabasal krsto na rame, in da so ga šli pokopati v Jarenino. Torej tega zvezi se niče spomnim, ampak to, da smo bili v nekleti, da so ženske molile, da so zjutraj odprli vrata in so rekli, fertik je, ne, stvar je mimo, to se pa spomnim, kot da bi videl. In zanimivo, po enem letu, ali niti ne vem koliko, tudi sem bil star komaj leto in nekaj, smo se selili iz te grabe, na breg, kjer je imel ta Pilc eno malo butano hišo, ki je ne vem kako, da je ostala prazna in smo se gor priselili, torej malo boljše prostore.
In Ata je to hišico tudi tako zrihtal, kot da bi jo štel za svojo. Je potem prišel, ko smo se selili gor, tako po neki terasasti poti je vozil tisto skromno pohištvo, da so voli ponoreli, pa leteli dol in se je voz prevrgo in vse pohištvo. In ko sem pol neko čakal, pravil, pa kaj je to bilo, ko si ti gor pelo, se spomnim, ne? Mi je zopet rekel, pa sem si bil star eno leto, kak bi se ti vsega tega spomnil. Potem, ko sem študiral za učitelja, oziroma na pedagoški, sem imel razne psihologije, že na učiteljišču, občo, mladinsko, pedagoško in kako psihologijo že, nas je pri mladinski psihologiji profesor Klemenitaš vseeno, se opravičujem bom, jer ker lahko da je žena. Tako, tako, ja. Prosim. Jozo, si jasno te klical, Marjan, Marjan, to ne partlič pri telefonu. A sem te že kdaj klical, ko te nisem kaj rabo? Ne, se ne spomniš, ne? Kasneje pri psihologiji sem pa v bistvu slišal, da se psihologi pravzaprav čudijo, da se tako malo zavestno spominjajo nazaj, ker so prepričani. Kasneje se spomnim, ko sem bil učitelj in smo vpisovali v prvi razred otroke, da na tistem vprašalniku bilo, kaj se je zanimivega zgodilo po rojstvu otroka, če bi lahko to imelo. Ali pa, gospa, kaj se vam je dogajalo 3 mesece pred porodom? Pomeni, da psihologe tudi to zanima, ker se najbrž pač otiskuje v človekovo podzavest, že Bog ve kaj. Tako da, če je mama dosti kadila. Ja, psihologi alkohola. Pravijo, da je čudno, da se zavestno spominjamo šele od enega leta ali 2 let naprej, da je sigurno v podzavesti, kar mi potem ne vemo, ali so to potem blodni, ali so to sanje, ali je ne vem kaj, da se v bistvu prej vtisnejo. In da, seveda se pa iz 40 let spomnim, kako sem začel hoditi v šolo. Spomnim se tudi, da sem bil na eni proslavi v pesnici, ko je moja hčerka sestra nastopala še v nemški šoli. Da, neki angelček letala okoli za Miklavževo, smo še jo šli gledati. Spomnim se dobro, kar sem pa potem tako popisal v kolaku, kako smo, se spomnim, kako je bilo, ko je Ata šel na fronto. Ivo Štandeker opisuje to povojno obdobje, tam 48, to mislim, da imenuje Svinčeno. Svinčeno. Ja, ta skok je dober, ker jaz sem želel popisati, v pesnici je zelo malo zabeleženega, zdaj nekaj prek virtualnih povezav, kaj iščem. Ker ni bilo ne šole in ne cerkve v pesnici. Ja, zdaj je ob cesti v enem magazinu. A šola ni bilo šola je nastala v pesnici, to so vsaka čast Hitlerju, septembra 1941. In so poročali v nemških časopisih, kako prinašajo kulturo v te slovanske pol divjaške vasi, da na ver v pesnici ni bilo šole in se je svidu na levi gori. Šola na hribo gor? Na hribo, ja, jaz sem še hodil v njo, ko je bila seveda še neumetana, veliko manjša, še po tistih deskah za zidarske odre. Smo mi imeli 67. sem jaz začel hodil šolo. Medtem, ko prej ni bilo nikjer in Nemci so najprej naredili šolo na 3 krajih pri postaji, v Kerenčičevem enem skladišču. Torej prva šola se je začela šele s prihodom Nemcem, ampak takoj se, prej so pa hodili naši v Jarenino, Kungoto in premoženši so se vozili v Maribor. Enako ni bilo cerkve, ne? Šele zdaj po osamosvojitvi, že prej malo je prišel do nekega sakralnega objekta v tem istem magazinu nekdanjem Kerenčičevem. Jaz nisem bil nikoli notri, ampak zdaj, ko se pelješ skozi pesnico, vidiš zunaj visi tako velik zvon, kar pomeni. Ampak zato ni šolske kronike in zato ni crkvene kronike. Ko sem jaz pisal knjigo o Mariji Snežni, sem prebral vse šolske kronike, Jakob, Lokavec, Sveta Ana, Zgornja Velika, Sladki Vrh in sem veliko zvedel. In seveda župnik Vršič mi je dal celo domov crkvene kronike. Nisem lahko kaj bral. Tega v pesnici ni in pesnica je, v bistvu nima svoje zgodovine. To je bil manjši kraj, pravzaprav potem ne pomembno postaja železniška. Ja, je bil zelo pomemben, ker o tem piše Puf v tej zgodovini Maribora, ker je, ko se je delala železnica, ne, je
bila to prva postaja in edina postaja med Gradcem in Mariborom, je bila samo še v Pesnici, železniška postaja. Ni bilo nobene na avstrijski strani, tudi v Šentilju, kar je zelo zanimivo, ker je bil velik kraj. Uh-huh. Je bila prva železniška postaja leta 1967-68 v Pesnici. Imenovala se je celo Vindišarske Gorice, potem se imenovala Pesnic, pa še nekaj, več imen je spremenjala. Kar je pa zelo zanimivo, jaz bom potem pokazal, nekje imam sliko tam, v Pesnici je čez celo Pesniško dolino na tej južni železnici stal en viadukt dolg kilometer 80, tako visoki stebri, kot jih vidiš pri Borovnici. Velikanski loki, kilometer 80 je čez celo dolino bil viadukt. Vse ceste so šle spodaj, so slike. Jaz celo imam eno fotokopijo doma, bom potem pokazal. Jo lahko posnamemo malo mogoče. Ki pa se je čez 10 let začel zaradi močvirnatih tal ugrezati, so ostavili promet, naredili današnji nasip. Samo še tam desno od Pesnice, če greš proti Lenartu, je en taki lok dveh mostov viaduktov, to so tudi Nemci razstrelili, pa malo prej čez reko Pesnico. Drugač pa je bilo, se mi zdi, da ne bom se zdaj prevezmišljal, skoraj 30 tako, najvišjih obokov. To malo kdo ve, celo Pesničani, celo učitelji v Pesnici, ki bi to, je pa na srečo to nekdo ilustriral in je v kulturnem domu tako ena grafika taka. No, vi ste že v osnovni šoli potem se začeli zanimati za knjige, ja, kulturo, ja, brat. Ja. Seveda je treba se vedeti, takrat, da takrat ni bilo knjig toliko, ne, da je hiša imela 3-4 knjige, razen izjem, tudi kak Hmet pri nas je bil en, ki je knjige pred Hitlerjem zakopal. Pa tudi ni bil dober kmet, ampak si ga vprašal Jurčičeve povesti, Fran Detela, vse je tako, ko sem že hodil na učiteljišče, sem zaraz njim pogovarjal. Mi smo vseeno, smo bili zelo revni, se spomnim, da smo jedli več tistega kruznega tomrla, vsaki 14 dni je mama spekla kruh. Ampak smo kupili kako knjigo in v šoli, se spomnim, da bi lahko kupili liščke od seličkarja nove, pa sem doma povedal, pa sta se prejemala za glavo, da ni, pa smo jo kljub temu kupili. In jaz sem že mlad, ko, najbolj mi je podoben Tinček v Kolako, sem neke pesmice skladal, pol sem hitro znal Prešerna na pamet in sem nič zastopil, ampak na pamet sem pa znal, se spomnim že v drugem razredu, kam, ko brez miru, krok divjan, prijatelji vprašajo me na kam. Na poslavah nastopal? Tudi, ja. Sem to govoril po hribih, pa je mama rekla, Jezus, naš Tonček je januar. Tam neke umetnik, pesmice skozi govori. Je pa bila takoj po vojni zelo močna kulturna dejavnost v Pesnici. Prve igre sem tam gledal, vedno kvalitetne. Režiral je France Filipič, ta kasnejši pesnik, pa partijski zgodovinar. Ampak kar precej, samo uk zgodovinar bi rekel, ne? Ampak precej dober, pa ne tako divje ideološki. V tistem času je že bil mogoče, ampak dober. Je režiral Matička, je režiral Kralja na Betajnovi, moja celske grofe, moja sestra je že igrala. Tako da bi lahko rekel, nekaj tega gledališča mi je padlo v srce tam. Pesnica je bila razdeljena, to je moj površen spomin, bi se moral skup zeti, če bi hotel kaj vedeti. Na eni strani na pravno partijsko, komunistično prihodnost, ki so jo posebljali Kerenčičevi. Še to sem pozabil povedati. Pred drugo vojno je ta legendarna Kerenčičeva revolucionarna gostilničarska in županska družina. Že pred vojno so mu metali po noči v spalnico pa v gostilno, kar sem šele zdaj odkril v slovenskem gospodarju, neka razstreliva orjunaši, ker je bil proti Orjuni. Je bilo kar, potem je bil izvoljen za župana in so morali v Pesnici, ne vem, 36, ponoviti volitve, ker so se ljudje pritožili, pa je zopet dobo. Tako je bil ena politična tudi figura, ki je iritirala očitno. On je, da si ne bom zdaj zmišljeval, ampak pa je za 16 vlakov velikih sadje izvažal jabolka slovensko-goriška v Berlin, kjer je imel grosistično podjetje,
in je zalagal en dobršen del Nemčije s slovensko-goriškimi jabolki. Ko pa je nacizem že dvigal glavo, ker je bila Avstrija pridružena, je on seveda kazal nevoljo oziroma sovraštvo do Nemcev, so mu to vzeli v Berlino. Ampak je isto stvar obnovil v Aleksandriji, v Afriki, v Egiptu. Da je, so bile v pesnici take dimenzije, si nisem predstavljal nikakor. Ne? Tako da ta Krenčičeva družina je pomenila in po vojni je tudi se je ostala v bistvu samo Romana, pa gospa, pa Slavko, tri otroci so padli, pa moški je umrl. Je bil v Pohorskem patronu? Ja, Marica. Nobene ni padel v Pohorskem patronu. Ampak je Marica veliko hodila na Pohorje. Marica je bila ustreljena kot talka 27. aprila 45. razvanjo. Ko so Nemci že šli pa praznili, pa, ne, pa da ne bi ljudje pripovedovali, so jo popolnoma absurdno ostrili. Še o tem Marici, ampak da ni časa. Je bila 12 let stara, pa se ni hotla v šoli nemško pogovarjati in je dobila klofute od učiteljev, pa doma so jo prosili, naj se ne upira v šoli, ker itak so oni na črni listi. Kot veš je Štajndl bil na večerje pri Krenčičevih, pa je rekel, vas bomo zjutraj odpeljali, če ne poveste, kje so Marica, Zvonko pa še en sin. Vas bomo odpeljali. In po noči je gospa Štajndl je bil vzela, poveljnik. Ja, ta mariborski šef policije. Gospa je vzela po noči kufer, šla peš Maribor, poiskala hčerko, ki jo je spravila z vlakom v Ljubljano in je šla takoj nekam na Kočevsko za osvobojeno zemlje. Leta 41. On pa ni šel in so ga zjutraj prijeli in peljali v Dahao. Moj ata je bil v službi, ko je ta transport peljal in je bilo dogovorjeno s strojevodjo, da bo peljal bolj počasi. In je tudi Krenčič odprl vrata in tako žene ni bilo, ampak dva otroka sta bila, ravno Slavko pa Romana. Mi je oče pripovedoval, ampak sem potem na srečo na Muzeju narodne osvoboditve našel to zapisano v arhivih. Ker oče to niti prav verjel nisem. Oče je rekel, da je vlak skoraj vstavil, foter je prvo, tam sta pa bila oba otroka, ki sta kričala Hitler svinja, živel Stalin, živela OF, Nemci svinje, Nemci kaput. Je rekel, vsi so sam gledali, kde bojo z eno mašinco jih postrelili. Foter je rekel, sem se skril v čakalnico, ker sem bil sigurno, da bojo začeli streljati. Pravi pa niso. Foter je rekel, iracionalen incident. Sem mislil, da mogoče se ne spominja dobro, pa sem zdaj videl potrdilo, da se je to res na ta način dogajalo. Tako da pesnica je zanimiva, nišče pa še ni obdelal, včasih otroci v šoli pišejo neke projektne naloge, ampak to je nivo osnovne šole. No, Štandeker, ki ste ga omenili, gospod Hedl, Štandeker, sem bil zdaj v Sarajevo, pred dvema letoma se ga dosti ljudi zelo lepo spominja, je napisal vse eno precej natančno, jaz sem ga citiral v tej knjigi, v celoti njegov članek, če ne govoriva o teh obdobjih, kjer je povojno obdobje imenoval stalinistično, pa kasneje še omenja zelo natančno Krenčiče, omenja Hadnerja, ki je bil zadnji partijski sekretar in tako dalje, ampak je tudi daleč zgodovino segel z nekimi priimki in imeni, ki ne vem, kjer jih je dobil. Jaz pravzaprav tako v enem članku skoraj nisem nič našel tako dobrega, kot kar je napisal Ivo. Zdaj se da, ne, ker je lažje priti do podatkov, prihajam še do nekih novih podatkov. No in tako sem končal 4 razrede osnovne šole, učil sem se srednje, to ni za primerjati, sem bil mogoče med malo boljšimi, ampak ne zelo, in sem šel v nižjo gimnazijo v Mariboru, Ivana Cankarja. To so takrat so otroci, sta bila še dva in s tem si zaključil osnovno šolo leta 50, recimo. Si s tem zaključil osnovno šolo. Tisti, ki pa bi šli radi v Maribor v šolo, pa so šli po četrtem v nižjo gimnazijo. In se spomnim velike proslave. Torej, 4 razredi so bili dovolj obvezni? Za nižjo gimnazijo. Vse se je tu nadaljevalo. Ampak glavnem, otrok je takrat končal šolo, ne? Ne. Ali je moral iti v nižjo gimnazijo, ali je pa moral narediti 6 razredov. V pesnici.
je še dva hodo naprej, nekateri, ki smo bili bolj pridni ali pa starši ambiciozni, pa smo šli v Maribor nižjo gimnazijo in tako nadaljevali. Vem pa, da je bila velika proslava in da je predsednik Kloja pa Kerenčičeva so govorili, da prvi krat v zgodovini pesnice gre 12 otrok naprej v Maribor šolo. In evo, jaz sem bil med njimi, pol pa sem bil dolgo povezan s pesnico do svega Ivana Cankarja, ki je ni več. Zanimivo pa je, da v mojem literarnem delu je pesnica po svoje vseeno zelo živa. Napisal sem to knjižico Hotel sem prijeti sonce, za katero sem dobil, ki je išla že 7-krat po natisu, dobil sem Levstikovo nagrado in se cela godi v pesnici. Se cela godi v pesnici. Tudi to je res, da sem šel neko jutro lulat na dvorišče, pa je šlo ravno gor sonce za Jareninskimi bregi. Pa je mama prišla vun, pa sem rekel, joj mama, kak so srečni ljudje, ki se doma tam na Jareninskih bregih. Zdaj gre sonce mimo njihove hiše gor, pa ga lahko primejo. In enako sem zvečer gledal, to je pa že v kolaku tudi, kako gre sonce za Urbanom dol. In sem rekel, zdaj ga lahko pobožajo, ko gre spat. In namesto, da bi mi mama kaj razložila, je rekla, Norček. Sem rekel, jaz bom šel enkrat ja čakat, da ga bom prejel. Pa je mama rekla, Norček, predno bi ti tja prišel, Tona, bi bilo sonce že ne vem kje visoko. In potem, ja bi že bil doma, in potem sem neko jutro v temi vstal in se na poto, do takrat sem bil 2 kilometra od doma, 6 kilometrov čez brege, da sem prišel, ampak ko sem prišel na zadnji breg, sem videl, da so vedno novi bregi, sonce pa že nekaj v Božji materi. In sem tako naše življenje, ki bi vsi nekaj radi dosegli, simbolično imenoval, hočemo prijeti sonce. Vidim pa, da še letos me kličejo otroci, jo imajo za Cankarjevo priznanje. To je pesnica in v pesnici je delno sneman tudi film Moj ata socialistični kolak. In tisti kraj so iz pesnice in dogodki. Potem pa je bil že Maribor aktualen. Ja, Maribor sem nekako bi rekel, začel doživljati za svoj na učiteljišču. Na učiteljišče nisem šel rad. Sem imel učiteljico, sem v njej že tudi pisal v tem romanu, ker je bila na koncu v domu za ostarele na nižji gimnaziji, me je učila ena Lučka Germek iz Trsta in je bila torej ta generacija primorskih beguncev pred vojno v Maribor. In mene je po vojni učila v nižji gimnaziji. Zelo je bila, jaz nisem šel. Se nekak misli... Srednja šola pa bila aktualna? Srednje učiteljišče. Ja, potem že tudi... Pedagoška srednja šola. Ja, ja. Takrat se je reklo učiteljišče, do leta 60, od 60 naprej, ko sem jaz šel, je zapustila. No, ja, ja, in na Gosposvetski 4. Ja, v soboto bo... Ja, no, tam profesorca se spomnim, ki me je... Jaz sem bil vedno potem najboljši v slovenščini, na srednji šoli in na višji. In se nisem nikoli nič več naučil, ker me je vse ta profesorica, tako je bila neatraktivna, ko je na nuna izgledala, nas je takrat učila v nižji gimnaziji, smo morali slovenske izraze in latinske izraze, nominativ, genitiv, smo morali znati, ko mi je bilo 14 let. Se spomnim, da me je poklicala k sebi v knjižnico, ker sem si največ knjig sposojal, pa mi je rekla, Tonček, kaj ti greš na učiteljišče? Sem rekel, ja, doma hočejo. Ampak Maribor je bila samo, niti še ni bilo ekonomske, je bila še samo ena tehnična šola, Saron, tisto letos. Ne, v Ljubljani je bila, Ljubljane. Ampak naši niso imeli denarja in se jim je zdelo, če bo njihov sin hlapca pa dekle, učitelj, kaj bi še človek rad. Ampak se spomnim te profesorice, ki je s njo kasneje še spremljal njeno smrt, 40 let kasneje, da mi je rekla, ti greš za učitelja, ja. Sem rekel, ja. Je rekla, Tonček, premisli, tebe je škoda za učitelja. Moram reči, da me je takrat šokirala, niti nisem bil tako zelo izstopal. Me razumeš? Bil sem najboljši pri slovenščini na šoli, pa najboljše spise sem pisal, pa tako so me vedno dali za vzor.
ampak v celoti sem imel matematiko dve. Čeprav je takrat bil na šole en odličen, pa 8 nas je bilo prav dobrih, so bili drugačne šole to, neprimerljive z 8-letko. In to, da mi je ona rekla, ki je bila najboljša učiteljica, kar sem jih v celem življenju imel, sem jih pa 100 recimo. In kaj bi bilo v meni, me razumeš, da bi me bilo škoda, spoh nisem znal v svoji glavi zložiti. Čeprav kasneje, ko sem bil učitelj, sem se včasih spomnil na njo. No, pa sem šel na učiteljišče leta 55. Prvi letnik se niti nisem bil, tako bi rekel, najboljši, sem se nekaj boril, tudi če je prinesel naloge nazaj z matematike, sem cvigal. Pa sem bil hitro prav dober in na koncu vem, da nisem delal mature. Pomeni maturo po 4. in 5. letniku, pomeni, da sem bil odličen. Pa sem že takrat veljal. Učil se nisem nič, tudi nisem imel vseh knjig. Res pa je, da sem v šoli sedel, veš, v prvi klopi, ko kak grebator in poslušal profesorje, kot da mi govorijo največje zgodbe šekspirske. In če me je kdo kaj, pa je bilo vseeno, ali je bilo o amebi, ali je bilo o jodu, ali je bilo o leostiko. So mi vsi imeli, glej ga, grebatorja, mislim, če me je kdo motil, daj mi mir. Ne? In je bendi, jaz sem tako gledal in se mi zdi, da sem si zapomnil za zmeraj. To zdaj malo literariziram, ne? Ampak se recimo spomnim, jaz sem znal takoj celoga Prešerna na pamet, vse. Tako nor mi je to v mene padlo, pa se spomnim, da je sestra doma, ki je bila 2 leti pred mene na učiteljišču, ponavljala. Prešerna napisala Krostih Primicov Julije v celoletnem vencu in Primicova Julija pa bila meščansko dekle, ki jo je srečal. Se bom se točno na veliki teden, se je datum, v leta 33 v Trnovski cerkvi v Ljubljani. Ne. Pa jo drugi večer spet čujem, da ponavlja. Julijo je srečal na veliki teden leta 1833 v Ljubljani v Trnovski cerkvi. Pa sem rekel, pa kaj se te to učiš? Vse to si že včeraj ponavljala. Ja pa če bom vprašana, pa sem rekel, ja pa Jožica, če ti kdo reče, da je Peklarova jela noseča. Samo enkrat čuješ, pa že celi pesnici razložiš. Še te nisem čul, da bi doma ponavljala, Peklar jela je noseča, Peklarova jela je noseča. Tak si tu zvedla, kdaj jo je srečal, kaj te imaš za to zaponavljati. Torej, jaz sem to imel za zmerom za svoje. Potem se nisem, vse branim, se nisem učil, ali pa malo, pred kako šolsko nalogo. V šoli sem pa bil prav najbrž zopern drugim, ampak jaz sem po uri si pač vse zapomnil. Si zapomnil, da je Karl Veliki rekel leta 1811, da je Drava meja med oglejskim in salzburškim svetom krčanskim. Ne? Tako, tako da sem na nek poseben način gledal. Literarni? Ja, seveda sem začel nekaj... Ne, sem hitro, ne. Že je dala ona profesorica, ki sem jo, ona profesorica, ki sem jo omenil v osnovni šoli, takrat sem že postal razredni pisatelj. Se spomnim, prvič je bila še ena druga Potočnikova, je dala za obnovo, nam je v šoli prebrala Cankarjevo balado, Ponočna potnica, kako gre tista kuga z levega brega na desni breg, pa potem naprej. In je to prebrala balado, rekla, zdaj pa za šolsko nalogo, kar se mi zdelo zelo nenavadno, sem bil tudi sam učitelj potem slovenščine. In je rekla, zdaj pa napišite tako spis o tem, kaj sem vam prebrala. In pol je prišla nazaj s tistimi zelenimi zvezki, pa je rekla, joj, ste slabo pisali, najbrž nisem dala dobro, eni niste niti poslušali, kak bi pisali. Je rekla, ja, imamo pa enega, ki je še dopolno Aškerčeve zgodbe za svojo fantazijo. Jaz sem zadaj tako skup lezel, sem bil sigurno, da smo tistimi, ki so šus pisali, ali pa dve. Pa je rekla, Parklič. Jaz sem ga rekel, kaj je rekla? Je rekla, pridi mali prebrat. In tako sem že, no potem pa sem pri tej profesorci, smo imeli neki nalog, nedeljo popoldan, še zdaj se spomnim, smo doma jedli nad postajo, po cesti je pa šel en delavec z juga, a je bil z Bosne ali kaj, ki je na državnem posestvu delal, kak je sem prišel, neke vojne sirote so prišle in je pel eno tisto za to glavo, oj to da, razumeš, neko tako pesem. In meni se je tako zasmilo, sredi nedelje med Slovenci,
In človek, kot da je prišel z drugega sveta, poje neko pesem, jaz še to takrat nisem za to nič vedel, in sem napisal, kak je hudo biti sam med Slovenci. Kak je hudo biti sam, Slovenci lepo jemo, zvonkljamo zvonovi v jarenini, meni pa v juho padajo solze, ko čujem tega. Ne? In mi je res, mama mi je rekla, da bo tako žgala proklet butl. Ne? In potem sem to napisal za nalogo, je profesorica prebrala, pa rekla, zdaj pa mir razred, imamo enega, ki nekaj vidi, kar mi ne vidimo, pridi Tonček prebrati. In takrat sem dobil, zato o tej profesorci govorim, ker mi je dala impuls, me tudi malo vodila, kako bi napisal. Pol pa se veš, najprej zaljubljene pesmi Herti, pa Angelci, pa ne vem komu. Od oporništva srednješolskega? Bom povedal vsem, je kar nekaj bilo, čeprav sem bil tako priden dijak, bil sem sprejet v partijo tretjem letnikom, je bilo 17 let, je bilo proti pravilu, pa doma nisem smel povedati. Ampak me je ravnateljica poklicala pa rekla, si najboljši na šoli in ne more biti, da ne bi bil v partiji. Si jaz za to, da ne bo sveta brez izkoriščanja in tako dalje in tako dalje. Sem pa res začel pisati prve humoreske, ker sem se delal norca malo s profesorjev. Ne z osebnosti, ampak to, kaj so nas učili. In smo izdali nek časopis, slikar Bogdan Čubal, Rudi Gnamoš, tudi slikar v Ljubljani, operni pevec Karlo Jerič, pa jaz, pa učitelj iz cirkuske, zdaj tudi slikar. Ja, smo, ja, in sem jaz noter napisal nekaj humoresk in je bilo prepovedano. Tada sem hitro tudi trčil, tudi trčil. Ko danes premišljujem o tem učiteljišču, jaz seveda se bolj čudim, kot da bi se kaj jezil, so nas pripravljali pač za socialistične inženirje mladih duš, ne? Saj, to so bila najbolj trda leta, ampak tam so nam resni profesori Dušan, resni, sicer nisem videl, da bi kdo glih kaj napisal o njih, ampak avtoritete, ki smo jih gledali, so me učili, poslušaj, pred letom 60, da proletarci vseh dežel združite se in bodo vse države ukinjene jutri po jutrišnjem, da bomo se vrnili v neke vrste komunistično praskupnost, ne bo denarja, ne bo plač, ne bo davk, vsak bo šel vzeti po svojih potrebah, vse bo skupno, ker ne bo izkoriščevalcev, bomo delali nekaj ur na dan, vrat se pa ukvarjali z duhovnimi zadevami. Stari, ampak to so mi, jaz se nisem, zdaj se sprašujem, a so ti profesori mislili resno, ne bo več denarja, ne? Večkrat citiram enega profesorja, ki nas je učil marksizma, kaj je to materializem, da je šel po razredu, da je vzel tako en trikotnik, pa je rekel, kaj je to? Cel razred se je zadrl, materija! Kaj pa to? Duh! Od česa je odvisen duh? Od materije! Pa je šel naprej, pa je čez 15 minut vignil isti trikotnik in je rekel, kaj je to? To se vsi zadrli materija, rekel, je ta materija, je ta trikotnik še enak kot pred 15 minutami. Nam je bilo 20 let skoraj, zastopiš, njemu pa 50. A je to še isti trikotnik kot pred 15 minutami? Ja, zakaj? Ker je materija neuničljiva. Ni, cel razred ena. Kaj niste slišali za dialektiko? Vmes pa teče paralelno tudi proces dialektike in razvoja. In ta trikotnik zaradi dialektike ne more biti enak, ker se je v njem nekaj zgodilo. Vidite, to je dialektični materializem. In če rečem, da sem s približno s tako pametjo šel potem učiti otroke, bi delno dal prav tistim, ki govorijo o strahotni manipulaciji z mlado generacijo. Potem se seveda... Vse generacije. Ja, potem se seveda... Zato me v današnjem trenutku, ne, vključno z mojim prijateljem Kuntnerjem in njegovim domoljubljem, ki ga je enači s Krkovičem in Janšo, ko da ni tu padel pohorski bataljon iz domoljubja nekoč prej, ali pa kaj drugega. Zato moram reči, ne, sem zdaj tudi kar malo nervozen. Ko se hoče tako... Nekaj, sicer je razdeljeno na dva pola ali kaj,
Ampak, samo s tobo skontan imam srednja prijatelja. Jaz moram reči, da sem največja prijatelja za bila. Največja prijatelja, ampak moram reči, da sem se zdaj vseeno nekoliko ohladil. Jaz, čeprav sem bil v partiji, jaz recimo nisem bil, ko je Tito Mero, so vsi kolektivi gledali tiste televizijski prenos pogreba, jaz sem šel ribe loviti, pa mi je bilo hudo, ampak da bi jaz tu kaj čustoval, ali pa se tikam, s Kučanom sem se tikal, s Drnovškom, pa nikoli niso bili moj neki ideal, da bi se na njih skliceval. Sem bil vesel, da jih poznam, ker so bili frajeri posebno, ampak da bi ja, to ne pa ljubi Janšo, me razumeš, se identificira. To pa se mi zdi za pesnika, pa za me, tudi če gledam njegove pesmi, so narodno-buditeljske in jezljive. In po tej proslavi, po celi Sloveniji so protesti, vlada gre in poslanci grejo na državni praznik, ljudje pa pluvajo okoli na njih, oni pa grejo potuhnjeno čez trg revolucije, ki jih brani policija pred ljudmi. Komu je potem namenjen ta državni praznik? Kdo dela to proslavo? Jaz sem padel med te protestnike v Mariboru, tudi ni moje mesto tam, pa sem hotel pokazati jebemti, da je pač se ne strinjam z tem, kako župan to mesto vodi in je prav, da je šel in se ne strinjam, kaj se godi, razumem pa. Samo državotvornost bi lahko rekli ni na ene, niti na drugi strani. Pa jasna stvar, pa to je globja stvar. Saj moramo biti potrpežljivi, mi se učimo voditi državo in prva dva koraka sta bila gotovo napačna. Angleži pa imajo državo, kdaj je bila Magna Carta, 1922, imajo prvo ustavo neke vrste. Ne? Čeprav naj rečem, ko sem to gledal, Magna Carta Libertatum, torej listina o svoboščinah, sicer baronov pa tistih pred kraljem, je pisal, da morajo imeti parlament, ker se bodo parlare torej, pogovarjali, kakšne davke bodo imeli. A veš, da so sklicali po tem zakonu Magna Carta Libertatum, ki so jo sprejeli, šele 60 let kasneje je bilo prvo zasedanje parlamenta. Čeprav se je tam obvezal kralj, tako so se... Ne. Če ostane pri Sloveniji in ja. Slovenci, razdeljeni so že, jaz bom rekel, so že. Ja. Ne, zdaj, to... če me niso potegnili, ja. Kot Kramberger, dobro ja. Pravi. Ja. Boče, res, ja. Ko sem prebral tele ja. Knjige in vaše, ja. Res se bi najbolje lahko strenil z njim. Ja, ja. Da te poskušajo potegniti na eno ali na drugo stran. Ste videli, noter. On je celo tvegal, Marjan, je tvegal prijateljstvo z Jančarjem, ker smo zopet skupaj prijatelji, ker je pač Jančar vedno te domobrance, pa vedno te teme odpiral. On pa je rekel, ne moramo živeti s tem, gremo naprej, nismo evropska nacija, ne drkajte. In ko je Jančar govoril o tej svoji knjigi, on šel v stran, pa rekel, jebe, no pa je, zato se je jezil in je to zelo odkrito napisal. Kolikor jaz vem, bom zdaj povedal, kolikor jaz vem, ki sem bil učitelj, ne, bom zdaj te učiteljsko predaval, lahko pa, da ni to vse. Po leto, bom zdaj povedal tudi tu, se sem že dvakrat napisal, pa se vsi name jezijo. Jaz se zavedam, da v prvi polovici 19. stoletja, oba sta rojena leta 1800, smo imeli dve veliki figuri, Slovenci, Slomška in Prešerna. Po specifični teži ni primerjave, da je Prešern pravi evropski pesnik. Ne? Škof pa je bil slovenski buditelj. Začelo se je pravzaprav že s Slomškom. On, ki je pomagal ustanavljati nedeljske šole, pomeni po... Je kultura vsega tega. Ja, po ne ideologija. Katoliška cerkev. Katoliška cerkev. Škof, še ko je bil župnik, je v nedeljo zadržal otroke, jih učil sam ali pa kaplani in so imeli 3 ure slovenskega pouka. To so tako ne nedeljske šole. Marija Terezija je dala šolsko obveznost že prej, ampak ni bila v teh krajih tudi skoraj nikjer v slovenščini. To pa je bilo. Pa ljudje 10 let niso otrok pošiljali v šole, on pa jih je zajel. To ima neizmerno zaslugo. Potem, ko je bil v Uzenici, je napisal in tizga Blaže Kajneže kot prvi učbenik in še veliko učbenikov. O tem sploh ni dvoma. To da. Nobenega razloga ni, da tako zelo premolčimo, pa v bistvu celo ponarejamo Slomška. On je postal 67. leta, je bil imenovan, 1. januarja, kdaj 68. je prevzel Gori Vandražo,
škofijo. In samo dva, tri mesece je bil škof, ko se zgodi marčna revolucija na Dunaju 1848 in ko gre revolucija po celi Evropi, k nam še najmanj nekaj smo imeli na Igu, kot veš, ne, pre nas ni bilo tega revolucionarnega vrenja. In Slomšek, eden prvi, brez potrebe, iz nekaj notranjega poštenja, je kakor drugi avstrijski škofi prvič mislil, da so Habsburžani, ki so že 700 let vladali od Boga, so bili to rimokatoliški cesarji, ki so pomagali voljeti tudi prek Rima te rimske škofe po Evropi. Takrat se veže se tudi Karl Veliki dal... Tega vreda ni mislil, da je, če je bil izobražen, da je od Boga. Seveda je mislil. To je bilo njegovo pomagalo, za, verjetno... Za, ne, to so bili prepričani tudi Bogu, kar je Božjega, cesarju, kar je cesarjevega. To je bila ista zgodba. Oni so tudi zastopniki Božjega reda, so organizirali cerkev. Vatikanske vojne, ker so hoteli Vatikanom marsikje v Evropi, moral zbežati, v Avignon recimo, ker so tudi cesarji mislili, da so voditelji cerkve, da ne govorimo o Angležu Edvardu, ki je ustanovil svojo anglikansko cerkev. Ne, so mislili, da so od Boga. In on je mislil, punt proti cesarju je skoraj tako kot punt proti Bogu. In je napisal, predolgo, dve nedelje so brali na mesto Maše. Dve nedelji drugo za drugo so brali na prižnici župniki prvo Slomškovo škofovsko pismo leta 1848. On tam pravi prvič, tlaka mora biti, se moramo biti ponižni pa delati, namesto da bi peli hvalo cesarju, ki je iz tri dni na teden spremenil tlako v en dan, v soboto, namesto da bi se mu klanjali in zahvalili, se puntate. Prej ste morali dajati toliko davkov, zdaj dajete samo toliko. Ne puntajte se, hodite na tlako in ubogajte Boga in cesarja. To je njegovo sporočilo. Ga razumem, ker je bil škof in vsa cerkev misli enako. In če gledam, kaj danes govori ta Štohec, pa kaj govori Rode, je ista zgodba. Torej, oni so proti uporom, verjamajo, da je Božji red na zemlji in je, to bi še človek zastopal. Toda iz istega razloga je bil Slomšek radikalno proti programu Zedinjene Slovenije. Ko je njemu Majar Zilski, vse je to v biografijah, prenesel Kozlerjev, tisti znameniti zemljevid, prvi slovenski dežel, ga je Slomšek raztrgal in je rekel, nobene Zedinjene Slovenije in je rekel, nazadnje se bo našel norec, ki bo rekel, imejmo Slovenci svojo državo. Se bo našel kak norec, če bomo to podpirali. Zato so mladi duhovniki, Glizma, Matijo Marjan Zinskim, ki je bil kasnejši ilirist, 18 jih je na Koroškem mu napisalo pismo, da protestirajo proti njemu, da ga ne štejejo več za svojega škofa in so se odstranili od njega. On je že takrat imel in še enaka zabloda, da je za veliko muko in nacionalno zavestjo prenesel to škofijo. Prvi krat je, to so delali cesar pa dunajski nadškof. Leta 1810 je bilo prvič povedano, da je ona škofija prevelika, tu pa ljudje nimajo svoje, da bo treba ustanoviti še eno škofijo na Štajerskem. Ptuj, Celje ali Maribor. To je bilo 1810. Vse je zapisano. Potem pa je prišel Napoleon 13. leta oziroma 12. pa so na to pozabili. Potem je bil ponovno 21-30. Njegova naloga je bila, da je napis podpisal, da se strinja s preselitvijo. Da se strinja. Tako da ni prav niti, ko prestolno cerkvo piše, da je z velikim trudom. Zato ni bilo treba. Toda, res pa je. Ko je prišel, so ga počakali Nemci, mu delali ravno mačjo muziko, da ni mogel spati, razbili šipe, ko je umrl pol ure po pogrebu, so scali na njegov grob, mariborski nemškutarji so onečastili grob in res je stal za čitalnico, res je ustanovil bogoslovje in res je pritegnil še vse te in ima neprecenljive zasluge. Toda svoje anti, ki se je bal slehernih nemirov, izrazito konzervativne držne, da naj feudalizem ostane,
in je tudi ostal, ker je prišel Bach in tako dalje. Ne. In pa prvič se je pojavila ideja, da ne bojo šole državne, ne bodo učitelji zaposleni in naj imajo plačo od države, prej je bila katoliška. In on pisal papežo, on je mislil in je napisal, boljše nobene šole, ako ni krščanska, boljše nobene bukve, ako ni krščanska. Vse ga razumem, vse ga razumem. Samo z današnjega vidika je v nekaterih stvarih po svoje sporn. In tam se v bistvu začne. Se niso na njega ozirali. Slovenci po letu 1848 celo izginejo prepiri med staroslovenci, torej Leostik, pa Blajvajs, med staroslovenci in mladoslovenci. In vlada nekaj v knjigah je zapisano, v literarni, da je to obdobje slogaštva. Ko smo bili prvikrat Slovenci, sam sekundo, prvikrat Slovenci složni z svojimi nacionalnimi zahtevami vizavi Dunaja. Takrat se pa oglasi Anton Mahnič v Gorici, gotovo preortodoksni katoliški škof, ki veš, kako je zašil Gregorčiča, Aškerca iz pravo iz cerkve, ker so pisali pesmi, pa napiše. To je gnilo slogaštvo. Ne more ta živeti skupaj in se spoštovati katoliški Slovenec in liberalni Slovenec. Meni je ljubši, zapiše Mahnič, meni je ljubši laški klerikalec kot slovenski liberalec. Na kar mu hitro Ivan Tavčar, ki je vodil liberalce, odgovoril, meni je veliko ljubši avstrijski liberalec kot slovenski klerikalec. In Mahnič piše, zdaj pa vidite, kako je vse gnilo, moramo doseči ločitev duhov na prave katoliške Slovence in na te nezanesljive, ki bi se z Evropo pozvali liberalce. To se začne okoli leta 1865, 1866, dobimo prvo stranko 1872, drugo stranko, potem dobimo še delavsko 1907. leta socialdemokratsko in od takrat ti povem, pa tudi v Mahniču, ki je veliko zla naredil in ga serijajo ti, ki bi zdaj radi ga malo rehabilitirali. Naj povem, da je v hrvaškem svetu tako cenjen, on je bil zato najbrž, da bi tu nehal delati tako hude konflikte, ga je papež preselil na otok Krk in je bil krški škof, je odkril tisto glagolico na Hrvaški. Jaz hodim na en otok Ilovik loviti ribe, tam bila zgrajena cerkev leta 1904, noter piše, to cerkev je blagoslovil presvetli škof, krški škof Anton Mahnič. Tam pa ga tako cenijo in ljubijo, je umrl v Zagrebu, je bil pokopan v Zagrebu, pred 4 leti so ga pripeljali na Krk in ga pokopali z izjemnimi slavnostmi. Tako da tudi o njem ne smemo govoriti samo negativno, ker se je za nekaj drugega zavzel, pri nas pa je dosegel ločitev duhov. Ta ločitev je, če bereš, se ni treba dosti brati, recimo tudi Stanovnik je o tem pisal, ampak vse zgodovinske knjige. To nasprotje med katoliškimi in liberalnimi je recimo bilo na univerzi v Ljubljani pred drugo vojno tako močno, da so vedli, če bojo prišli Nemci, kdo bo na strani vsaj Vatikana, kdo pa na strani bolševikov. Ko so Italijani zasedli Gorico Trst, je goriški škof Sedej, pa bom rekel metaforično, ker bi še lahko šček, recimo, lahko še kako ime rekel, vsi čedermaci, so pisali Rožmano v Zagreb, ne zanesite se na Vatikan, podpira fašistične duhovnike, ki jemljajo slovensko zemljo. Pa jih Rožman ni poslušal, je rajše poslušal navodila proti bolševizmu iz Vatikana. In mi smo vse tu imeli, domobrancev pa nismo imeli, ker je mariborski škof bil pač pametnejši. Ampak to je bilo že vse, je zelo zanimivo, sicer v fusnoti sem prebral, bi tu našel med knjigami, recimo, so bili znameniti katoliški tabori pred vojno, da bi se poenotili. Ker tudi v Ljubljani so bili dve katoliški struji, eni so bili mladci, drugi so bili križarji. Ene je vodo Lampret, ki so ga Vosovci likvidirali. In so leta, že po španski državljanski vojni, leta 1939 imeli v Bohinjo en 3-dnevni katoliški tabor, katoliške mladine, menda 2000 mladih. In so jim na koncu govorila škof Rožman in mariborski škof Tomažič.
Tomažič je stopil pred njih pa je rekel, strašne stvari se dogajajo v Evropi. Španiji je zmagala fašistična stran generala Franka. Nemci so v Avstriji, jutri po jutrišnjem bodo dosegli po Sloveniji. Če ne bomo enotni, če ne bo enotna vsaj katoliška stran, se bomo razdelili in bomo nemočni. Za njim je nastopil škof Rožman, Gregori, ki je sam tragična figura pred Nemci, je pribežal z Pliberka, je bil doma z Pliberka, so ga tam preganjali, na koncu je pa z Nemci bežal zopet na Koroško. Ne. Rožman pa je zapisano v fusnoti, se spomnim v neki zgodovini, imam doma, če bi bilo treba pokazati, da bi mi zaupali. Piše, da je pa Rožman pa je rekel, hudi časi so, je povedal mariborski škof, bi je vso 5 minut pred 12. smo v Sloveniji, če ne bomo ločili pravih kristjanov od nevideznih, ker je mislil pri tem na krščanske socialiste, na Kozbeka in na te, če ne bomo ločili pravih kristjanov, nam bodo pobrali, moramo narediti ločitev duhov znova. In to mi na nek način šlepamo. Komunizem je naredil veliko sranje, ne, ker je vse, kar je bilo vernega, strpal v ta koš, tudi strpne Slovence, pa je celo, bi rekel, krčansko stran naredil za tako, kot ti govorim, a bodi si o Rožmanu, ki je naredil sranje, o to je izven debate. Veliko manj ljudi bi bilo v teh jamah, ki so drug zločin, druge strani, sicer je po svetu znana, Nobelovec Romain Rolland napisal, to je objestnost zmagovalcev, ko zadnja puška poči, še dolgo pokajo puške in padajo ljudje. To je imelo objestnost zmagovalcev in je pisal svojemu francoskemu predsedniku po koncu prve svetovne vojne. Zdaj smo premagali Nemce, prosim, dajte, da se ne bojo francoski vojaki umazali s krvjo po premirju v tej znameniti objesnosti zmagovalcev. Nam se je to zgodilo v polni meri, da kri prek teče. Ne? Ločevanje duhov. Ne? Stari Grki že so rekli, da kdor se ni politično opredelil, je idiotes. Ja, ja. Samo Slovenija je malce preveč resno, to preveč fatalno. Absolutno, sem pripričan. Ne? In ker je ne? Povezano še s katoliško vero, ne? In ideologijo, na drugi strani pa v iskanje, prej si omenil mojega prijatelja Marjana Krambergerja, ki je napisal legendarni spis z naslovom Hvalnica Sivini, kjer je rekel, da je Maribor eno krasno mesto, ker mu pravijo industrijska puščava, pa intelektualna Sivina. Ker če grem v Ljubljani po Titovi, me že nekdo zgrabi, oziroma zdaj je Dunajska pa Slovenska, me že nekdo zgrabi, me potegne v šestico in mi razlaga, koga moramo zjebati, kaj zdaj moramo narediti za demokracijo. Pravi, tam te ideje odrešilne, kako bi moral biti svet narejen, so neprestane in vedno so na nož. Pravi, Mariboru imam vsaj mir. A bi se mogoče strinjali s tem, da starejši kot smo, bolj upoštevamo zgodovino, bolj se celo za zgodovino zanimamo. Je to pri vas tudi sem bil tudi učitelj zgodovine silom prilik, nisem imel za to... Mlad zavračamo zgodovino, kaj bomo, mi imamo, moramo postoviti. Pač, ali sem učil zgodovino, pa je prišel inšpektor in polko je videl, da nimam nobenih šol, ne, je rekel, da sem najboljši učitelj na Koroškem. Zgodovine je povsod, kamo na druge šole, rekel, tam imajo enega. Pomeni, da je odkril, da me zelo zanima, me zanima. Ne, skos, jaz mislim, nimam sistematičnega znanja. Poglej, tista polica tam je sam slovenska zgodovina, so knjige slovenske zgodovine. Pa ne, mene bolj bi veril, da imam knjige za to, da sem jih vse prebral. Ne, ja, vse drugega ne delam, celo življenje, ne, jih skup nosim. Je Ata prišel k meni, pa je nekaj trdil, pa sem rekel, gle, Ata, tu to piše. Pa mu nikoli ni šlo v glavo, kako jaz vem, v kateri knjigi kaj piše. Ne, jaz, zgodovina me izjemno zanima. In zgodovina je, za Slovence jo še moramo vzeti to lekcijo. Zgodovina je ena in nespremenljiva. Nič ne moremo mi dodajati. Zdaj sem bral Petra Vodopivca, pravi, da, ker sem zdaj govoril o pohorskem bataljonu, pa je točno 70 let, da približno 70 let je na cona somraka, ko ne veš,
kak bi znanstvenik, kam bi kaj postavil, ker še toliko subjektivnih spominov in vplival. A niso mogoče res kulturniki vsega krivi, vsega spora, ker a ne bi mogoče res kazalo dati manjšo vrednost kulturi. Kulturi. Ja. Slovenci pravijo, kultura je državo, ja, ja, iz kulture izhaja osamosvojitev, ja, iz kulture je vse, iz, ja, kulture vse izhajamo. Ja. Ne bi bilo bolje, da bi začeli izhajati iz posla, recimo iz ekonomije. Recimo. Ja. Se nekdo je moral tudi nazadnje tudi prešedne knjige financirati, ko so jih tiskali, pa tudi, ne vem, ker kulturniki so mogoče preveč fatalno zagovarjajo svoje in kot smo ugotovila... Že teče vse to. Ja. Ja. Kot smo ugotovila, to, kar se v kulturi, tudi, ja, vi pišete, ja, hvala vam bogovi za te blodnje, kar se v kulturi dogajalo pred 10 leti, potem pride v širšo javnost, v politiko. Ja, seveda, Dušan, se ne strinjam niti malo. Ne? Strinjam se za čas, ki ga zdaj živiva. To je čas, ko imamo svojo državo, šele 20 let, da ni nobenega razloga, da bi preveč igrali na argumente in karto kulture, se seveda strinjam. Ne? Če tudi, ne vem, bi mi ti rad prepovedal misliti, ker veljam za kulturnika, ne smem imeti svojega pogleda, ne? Ampak pustimo, recimo, da se strinjam, to da, dragi Dušan, kaj boš pa, kako boš imenoval Trubarja, ki je bil protestant, ne? Ki je v tistem času pomenilo en korak naprej v srednjeveški Evropi. Je pomenilo korak naprej od absolutne prevlade katoliške cerkve s svojimi čarovnicami, s svojimi procesi proti znanstvenikom in tako dalje, da ne bova naštevala. In on napiše knjige. Ja. Kakšen drugi dokaz, razen to, da so ženske mogoče pele, mamica, hudo imam pač mačeho, kateri dokaz, da je tu sploh neki narod živel v tem morju germanskem do Jadrana, pa bi imeli, če ne bi šla v slovenščini ena knjiga, ki je ko en otok sredi morja prišla ven, da so ljudi morali spraševati, kaj pa je to. Ne? In potem nekdo ugotovi, da imamo tako dober jezik, da bi si zaslužil svojo slovnico. Pa gre Dalmatin napisati slovnico in ugotovi, da imamo podobne zakonitosti, kot recimo sama latinščina. Ne? Zdaj jaz ne vem, če jih bova imenovala, lahko imenujeva jih kako drugače. Jih ni treba, da je zato, ker so pisali knjige, imenujemo kulturnike. Ampak v neki fazi so dejstvo, da tu nek narod drugačen je, tudi Slomšek kasneje, če ne govorimo Prešerno, so pač ti, ker nismo imeli ne svoje valute, ne svoje države, imeli smo kak svoj polk konec 19. stoletja, ne svoje vojske, ne svojega parlamenta, so v bistvu ti ustvarjavci, ne samo pisatelji, ne, vsi ustvarjavci, medtem ko znanstveniki pa so lahko pač samo na Dunaju, ne? Vega pa to, oni ga štejejo, ne? Ker ni bilo aparata. Tako da jaz si mislim, da je kultura nekaj stoletij izpričevala, da je tu neko ljudstvo, ki gleda drugače, govori drugače, drugačne črke piše. Kaj zdaj ne rečem, da tega ni bilo ali kaj? Tu se vsekako stenje. Ja. Mogoče je morala potegniti bolj ločnico med kulturniki pa umetniki. Ja, tudi nekdo, ne, sej, Slomšek ni bil velik umetnik, ne, je pa opravil izjemno kulturno nalogo, ne, širo slovenski jezik in tak dalje.
No, drugo je seveda situacija zdaj. Ampak jaz ti povem, Dušan, jaz sem bil predsednik slovenskih pisateljev od leta 1983 do 1987. Je že bilo Titova smrt, Kosovo, ta tako ona skupna jedra. Vsega vraga je že bilo, ko smo pisatelji prišli na literarni nastop, što me povabili med neki delavci v Litostrojo, kjer bil tisti Tomžič. Pa bilo je 400 ljudi. In prvo vprašanje, kaj pisatelji pravite v rogu, ker je vaš član Kozbek to obelodano. Kaj pravite? Pomeni, ne partija, ne SZDL, ki ni več to kaznovala, ampak ni želela, ni upala, ni mogla odgovarjati na ta vprašanja. In so ljudje v nas nekako videli, da mogoče lažje zvejo neko resnico od pisatelja. In ja, tu imaš ti mogoče prav, sem jaz v zablodi, ne? Jaz sem tudi dal temu naslov, hvala vam Bogovi za te blodnje, to je zadnji stavek v knjigi, je urednica dala ta naslov, jaz sem imel drugeg, jaz sem tam napisal, če ima človek 70 let, pa je dobil Glazerjevo nagrado za življenjsko delo, pa je napisal autobiografijo, bi pa reče lahko dal mir, ne? Da bi reče lahko dal mir, pa mu ni treba, vsi želite bi, rajši imajo poslovilne govore, kot da bi ti še drame igrali, pa knjige tiskali. Ampak se nekaj, vseeno si pa ne morem pomagati, da mi ne bi po glavi blodila še na komedija, ki sem jo letos, hvala Bogu, napisal precej dobro, Aldo in Micika v Primorcih, Mariboru jo igrajo, kar naprej v Ljubljani. Potem mi blodi neka zgodba, da bom napisal knjigo o psu Mišku. Še imam neke blodnje v glavi, ne vem, če bo kaj z njih, ampak hvala vam Bogovi, da še nisem v domu za ostarele, ker še tudi kdo kaj dela, ne? Ampak da imam še te blodnje. In ona je pač dala, ne? In ko sem to pisal in se skoncentriral, ti povem, recimo med knjigami, ki jih imam jaz tu, pa še kje, ne? Je minimalno knjig, ki jih je nekdo napisal, zato da bi napisal laž. Kakor pred spovedjo, pred smrtjo, človeka ima, da bi nekaj povedal, kaj se mu je zgodilo, da bi si olajšal, da bi povedal neko resnico, tako pisatelji iz večine želijo svojo napačno, subjektivno, čustveno, neobjektivno resnico povedati. Ne želijo napisati nekaj, ti si pisal pesmi angažirane, vse jih nisi pisal, pa mislo nekaj čisto četrtega. Najbrž si pisal to, kar je v tebi, pa kaj misliš. Ne? In tako pač mi svoje na nek način izpovedujemo. To nam ni mogoče vzeti. In ljudje presodijo, ali je beseda pred mikrofonom, pa na predvolilnem shodu, bolj verodostojna od besede, mogoče, ki jo je nekje en pisatelj napisal. Zato je po mojem to nenaravno, se s tabo strenjam, to pribežališče v kulturo še vedno močno. Jaz sem prepričan, da je slovenska politika, poslužaj me, Hedl, tam zato, ker ni več kulture v njej. Ko sem šel jaz v parlament leta 90, je bilo 12 članov društva slovenskih pisateljev. Šeligo, Rupl, Spomenka, Partlič, Capuder, Rupl in tako dalje. Zdaj ni nobenega. A se tebi zdaj zdi boljši zaradi tega, ko več politiki nimajo besede v politiki? Tak velik napredek vidiš v današnji politiki, ki je izgnala kulturnike iz hrama. Tu se strinjamo, da dobene kulture ni več politiki, da je zelo nizek nivo politični. Kulture, ne? Ja. Zelo nizek nivo, ne? Ampak na to se bova še vrnila. Gre, 60 leta. 60, da se vrnimo. Ja, maturiral sem, ja. Vojski sem bil, he? V Bileči, Juzanski ljudski armadi. Takrat ste bili v vojski dve leti, ne? Jaz sem bil eno leto, ker sem bil v šoli za rezervne oficirje, kakor vsi srednjo šolo smo šli v to šolo. Začel sem učiti, učil sem v raznih krajih, dva sta zapustila, no, v treh krajih pravzaprav,